Blender ima tako unikatno zgodbo, se mi zdi, tukaj v open source svetu. Tako da Blender je bil, se je začel tam v koncu 80-ih let in je bil in-house software za delati reklame, risanke, v bistvu 3D animirane zadeve. No, ta firma je šla v stečaj, Tom Rosenthal je naredil novo firmo, ki je šla tudi v stečaj in potem se je končno odločil, da bo dal ta program v open source in to na način, da bo zbral 100 tisoč evrov in jih plačal pač investitorjem. In tako se je zgodilo v dveh mesecih, da so zdaj zbral 100 tisoč evrov in tako je ratal Blender open source. Leta 2002. In skratka tisto prvo animacijo. Elephant Dreams. To je bilo pol tak večji prelom recimo pri tem programu oziroma pri razvoju tega programa. Kako je zdaj s takimi zadevami, da prihaja do takih projektov? To je bilo tako zanimivo. Jaz sem začel spraševati po forumih, zakaj na naredi, rečemo, Enrico ali pa Andy, kakšne modele, ki bi jih pol mi, amaterji ali pa začetniki, uporabljali in se naučili prek njih. To sem tam razglašal in so se oni smejali, pa ne bo Enrico delo zate. In zgleda je to Tom Rosenthal takrat prebral in je najavil, da bo naredil open source movie. In ti modeli so recimo nekaj podobnega, kak imava zdaj že tukaj na ekranu. Tale opisa, kaj je tole. To je. Govoriš zdaj o takih modelih ali o kakih modelih so zdaj to? Mislim, kaki so ti? Veš, v tistem času ni bilo dost literature, ni bilo dost primerov, ni bilo dost fajlov, ki bi jih lahko odprl, si pogledal, kako je narejen, da bi se lahko prek njih naučil. Govorim o takih modelih, ki so boljš narejeni, ki so detaljirani, ki se jih da zanimirati, tako. Na ta način pač pol spoznavaš. Kako je prišlo pri tebi zanimanje? Mislim, si se prej že ukvarjal z animacijo, ali? Ja, jaz sem se v začetku 90-ih let ukvarjal z animacijo. Delal sem na Cubicompu, to je nek profesionalen program, pa tudi hardware. In sem delal za te reklamne agencije pri nas, pač 3D animacije, dve let. Ampak pol si se pa zdaj čist... Ja, pol sem začel delati v advertisingu, potem sem delal kot designer, art direktor, potem tudi neke web strani pa tako. A zdaj pred kratkim pa, kako smo slišali, si pa imel tudi delavnico zdaj, prvo Blender delavnico, si drugače teacher Blender, ne? Ja, trener, se reče, official Blender, trener, da. Ton je zbral ljudi, ki pač določajo, se ti sposoben tega ali nisi. V tem času sem napisal dve knjige, rečem, temu lahko rečem, mogoče so knjige, ker so noter, ker je pač tekst in pa tudi primeri modelov, rigov, tekstur, luči in tega. Tonu sem to predstavil, kaj bi bilo fino, če bi vsak, kjer zna to narediti, da si zasluži tak certifikat. In Ton je rekel, da ja, seveda, to je super, evo, dam ti certifikat in tako sem dobil jaz prvi certifikat na svetu. Koliko pa vas je za tih trenerjev? Pet. Ja, na maji dobiš tako, da par vprašanj odgovoriš in ti dajo certifikat, lepo teži v bistvu. In zdaj, kakaj so tvoje izkušnje zdaj po tej vršavski delavnici, ki si učil Blender tam? Ja, fine, jaz si želim čim več tega, tako da bo ja, po celem svetu hvala, to je lušten, bo učiti ljudi, pa se srečevati z ljudmi, ki jih zanimajo iste stvari. V Ljubljani pravzaprav ni veliko ljudi, ki se ukvarjajo z Blenderjem in bi si želel tega več, seveda. Jaz upam, da ta film, zdaj zadnji Big Bug Bunny, da bo sprožil ta zanimanje za Blender in da bo tega zanimanja več.